tisti, ki me vsaj malo poznate, vedete, da nisem niti pek, niti poštar, tako da tele ure niso ni zame. Ampak, včasih je treba. Če še ni očitno, grem na Nanos, na sončen vzhod. In ker sem planiral vse tole zgodaj zjutraj, oziroma včeraj zvečer, sem malo pozabil na spremenljivko vetra, ki bo očitno igrala kar veliko vlogo. Sicer se pa, tamle, sonček že malo kaže. Tako da ja, pot pod noge, da ujavim, ker zdaj tako malo pozem. Vstal sem v pol petih, mogel bi najbrž ob štirih. Ampak bomo videli. Mogoče bom pa še pravo časem. Še vedno piha kot svina. Ob tej uri. Po moje, da bom prišel do vrha za sončen vzhod. Pa tudi nekaj, koliko bo hudičev lušten. Če še tle tako piha, bo mogel biti gor brutalno. Razlog, zakaj sem šel. No, ro. Hehe. Rabil bom dobro uro. Moj foter, poglavar, korenina, tisti, ki ga poznate, je v svojih najboljših letih, ko je bil še gorska koza, ne, 50 let nazaj, je pa je prišel 3/4 ure. No, jaz nisem taka gorska koza, kot moj foter. Ampak vsem, zelo, zelo lušten. Prihtela me še ena punca, ki je zdaj že tamle gor. Kakšen porrič. Noro. Pa še piha tle manj, ko spodi se mi zdi. No, nič se mi ne zdi. Vsaj tukaj piha definitivno, ene 100 km na uro manj. Kako dobro. Evo tamle se vidi že stolp. Tako da res, res čisto malo pihal bo gor, ampak nič za to. Lušt nekaj sto hodičev. Juhuhu! Ok,
tukaj, pa prav se zdale. Vaga pa duva, stari. Oh, shit. Ampak vse je vreda. Oh, shit, stari. Zdaj pa je ne šnopček. Pa takoj bolj, ker zdaj sem po malo rdeče glavo, kot da sem bil v tretjem bloku Černobila. Tik po eksploziji reaktorja. Fuck. Pozabil sem na to spremenljiv, kako tle gor piha, stari. Oh, shit. Ampak vse en. Divinsko lepo, res čudovito. Evo je. Vojkova koča. Hehej. Fak, noro, kako piha. Res sem pozabil, kako to zgleda na nanosu. Sicer pa tukajšnja oskrbnica pravi, da so odprti od četrtka pa tja vse do nedelje. Tako da tisti planinci, ki se želite iti na kopno in ne na sneg, nanos se dobro izbira, samo malo pogledajte vremensko, koliko bo pihal. Ker tole je naslednja raven vetra. No, glavno, jaz bom zdaj pojedel en sendvičak. Učeno bananco, potem bo čas odpravil prke dol. Noro. Evo, mene nazaj na vetru. Dolj grem po talaži poti, pa narav preč pihal. Če narav bom kaj posnel, če pa bo pa nam. Je pa brutalno. Brutalno lepo, res. Za čisto desetico bi mogel tale veter malo gazati. Drugač pa super stvar. Sedem cajt je bilo še zabaven tole z vetrom, pa to. No. Pa še malo se fotkar, pa le, koliko fajn piha. Pizda, zdaj bo počal še dosti. Ne. Hoja po vetru, zdajle po grebenu, je bila pa kar malo traumatična izkušnja. Končno sem vesel, da imam 100 kil, stari, ker drugač me 100% odnesel. Jaz ne vem, koliko je pihal, ampak tole je bilo... Ne vem, če sem že kdaj doživel tak veter. Res sem se na trenutko strašil, da me odpihnem. In tako, če si hotel malo, recimo tako, kaj grem zdajle po skalah malo polaufat, ja, pa si pač laufal, zato ko ostal se ne boš, ker te veter kar nese, stari. Sem ful vesel, da sem pari zetra. Izkušnji lahko uporabil vetrno izravnavo, tako kot pri smučarskih skokih, je bilo tole 10/10. Tako je pa mogoče malo preveč pihal, ampak vse je luštel.
Ura je 15:09, zdaj bi se jaz lahko lepo začel kubacati iz posle, pa sem že vse naredil. Tako da, super. Zdaj pa sam še domov, pa še cel dan pred sabo. Pa lahko tudi cel dan lenaren konc konca, ker se bo najbolj zgodilo. To je to. Ruštveno bilo, naslednjič pa kam drugam, ker je manj vetrno izpostavljeno.